Lepo zdrav vsem skupaj na predstavitvi nove številke revije Digita, slovenske revije za človekove pravice. Hvala tudi Šiljskem centru za povabilo, da predstavimo na številko svoje Šiljskega centra. Revija Digita je prva, pa tudi sedaj še edina revija za človekove pravice v Sloveniji. V njenem uredniškem odboru so bivši in sedanji sodniki Evropskega sodišča za človekove pravice, ter ugledni slovenski in tudi strokovnjaki za človekove pravice. Glavni cilj revije pa, da objavlja članke z področja ustavnega in mednarodnega varstva človekovih pravic. In zakaj smo se danes zbrali v prostorih Šiljskega centra? To pa zato, ker en blok zadnje številke revije Dignitas je namenjen polpretekli zgodovini in v zadnje številke smo objavili, mislim, da je bilo 8 člankov strani strokovnjakov, ki so aktivni v zadnjih letih na tem področju. In danes bo dogodek pravil tako, da bo vsak izmed tistih, ki so objavili članek, predstavil na kratko, v 5-10 minutah, glavne podatke iz svojega članka. Revijo lahko tudi naročite, če vas zanima, tukaj imamo naročilnice. Seveda je tudi revija dostopna v vseh večjih knjižnicah v Sloveniji. Revijo izdaja Fakulteta za državne in evropske študije, kjer sem nas tudi prodekan pa docent za človekove pravice. Dobro, pa če se strinjate, bi morda kar začel z predstavitvijo člankov iz te zadnje številke, pa morda gremo kar po vrstnem redu tega bloka o polpretekli zgodovini. Nažalost, med nami niso Igor Gradina, Tamara Griser Pečar in Jože Dežman, v katerih članki se začenjajo ta blok. Je pa zato med nami gospod Renato Podbrešič, ki bo nakratko predstavil svoj članek, se glasi Primorski duhovniki žrtve revolucije. Renato je tudi prekratko objavil knjigo na to temo. Nekaj podobno. Ko sem napravljal to? Ja, lep pozdrav sem skupaj. Bom poskušal biti pol kratek kot 5 minut, ker ne. Pustimo še drugi kripto besede. Torej, hvala za povabilo, sploh pri sodelovanju, pri reviji Dignitas. Ja, ker sem Primorec, sem pač poskušal v to revijo dati del svojega okolja. Kot je kolega Jernej povedal, je pred kratkim izšla ena knjiga na podobno temo, ki je tukaj malo razširjena oziroma gre za en poseben segment in sicer obdelava segmenta primorske duhovščine. Torej gre za pripadnike kleriškega stanu, ki so delovali na ozemlju sedanje Primorske, korečno sedanje Primorske, mislim na ozemlje zamejeno z rapalsko mejo, torej pod Italijo, ozemlje, ki je bilo mednarodno pravno del italijanskega ozemlja, na katerem so bile razmere, kot veliko krat slišimo, drugačne kot na krajinskem, še posebej kot sedanji, recimo temu, ljubljanski pokrajini. Vendarle je tudi tam nekoliko zamikom, seveda pa v drugačnih okoliščinah prišlo do pojava državljanske vojne in posledično tudi umorov, nekateri rabijo besedo, ki meni sicer ni bilo več likvidaciji duhovnikov. Zanimivo je, da ta tematika je dokaj dobro obdelana za ostalo slovensko zemlje, za primorsko se je vedno puščala nekoliko ob strani. Posebej še, ker je primorska duhovščina bila skorajda edini, so bili primorski duhovniki skorajda edini intelektualci, ki so ostali na tem ozemlju, ki je po prvi svetovni vojni pripadalo Italiji. In so delovali dejansko, lahko rečemo, velika večina za korist ljudstva in na dobro ljudstva. Torej so se bolj ali manj odkrito zoprestavili fašističnemu gibanju, ki je od 20-ih let naprej pritiskalo tudi na naše rojake na Primorskem. Seveda so v prvem obdobju, zlasti v letu 41, še bolj pa v prvi polovici leta 42, z odprtimi rokami prijeli osvobodilno gibanje pod plaščem Osvobodilne fronte. Marsikdo izmed duhovnikov tudi v njem sodeloval. Večina duhovnikov je odklanjala pozive iz Ljubljane, pozive Slovenske zaveze za vključitev v Slovensko zavezo, torej v protikomunistični tabor, ki je v Ljubljanski pokrajini dal pomembno vlogo.
Nekaj malega se jih je priključilo v tem taboru, vendar so bile številke dokaj zanemarljive. Torej, to narodno obrambno delo, pogojeno z italijanskim državno upravnim ustrojem, pritisk fašističnih oblasti na duhovnike tako med vojno, pred vojno, kot tudi med drugo svetovno vojno, duhovščine na Primorskem, kot se vidi iz prispevka, niso obvarovali pred predanjenjem, tudi umori. Najhujši sta bili leto 1943 in 1944. Zanimivo je, da nam se števek vseh umrlih duhovnikov med drugo svetovno vojno na Primorskem pokaže presenetljivo sliko, in sicer, da so partizanske sile ubile več duhovnikov, kot so jih Nemci, Italijani, četniki, no stare, recimo temu, kolaborantske enote skupaj. V mojem prispevku sem naštel 7 duhovnikov, 2 bogoslovca in enega redovnega brata, ki so prihajali iz Primorske in so bili žrtev državljanske vojne na Primorskem. Zanimivo je, da gre za tedanje na škofijo v Gorici, škofijo v Trstokopru, ki sta bili združeni, in Reško škofijo, torej območja 3 škofij. Obravnavano je bilo ozemlje Primorske, torej, kot sem rekel, med napalsko mejo in nekdanje avstrijsko italijansko mejo, in številke so dokaj pretresljive. Zlasti se razmerje spremeni za Avstrijo po kapitulaciji Italije, ko se komunistična partija na Primorskem intenzivno pogaja z delom primorske duhovščine za vstop v osvobodilno fronto. Kot veste, izraz je že star in v zadnjih letih precejkrat uporabljam. Na Primorskem je obstajala tako imenovana goriška sredina, ki je iskala stik tako z proti komunistično kot s komunistično stranjo v ljubljanski pokrajini. Pogajanja v letu 43 in v prvi polovici leta 44 za vstop v osvobodilno fronto so bila dokaj intenzivna. Žal se niso izšla. Del primorske sredine pod vodstvom duhovščine je pač prestopu oziroma pristopu v osvobodilno fronto. Manjši del se je pa uklonil, recimo temu, oziroma se je povezal z prihajajočim četniškim gibanjem, ki se je na Primorskem pojavilo konec leta 44 oziroma začetku 1945. In vse te dileme, vse te izbire, vse te pričakovanja, konec koncev tudi komunistične partije, ki je vodila osvobodilno fronto tudi na Primorskem, so se odražala v tem notranjem ustroju žrtev. Večinoma je šlo za direktne ali pa tudi včasih indirektne nasprotnike osvobodilne fronte, torej ljudi, ki so dejansko duhovnike, nasprotovali ali pa naj bi nasprotovali osvobodilne fronti, bodi si s svojim političnim delovanjem, bodi si s svojimi pridigami, bodi si s svojimi pozivi. In v tem prispevku sem poskušal najprej strniti sintetično in na podlagi dostopnih literature in virov, predvsem virov iz arhiva Republike Slovenije, pa tudi iz pokrajinskega arhiva Nove Gorice. Skušal sem klimo družbeno tistega časa opisati, potem pa seveda tudi posako posamezno žrtev. Za konec bi samo še enkrat ponovil, ker je za 7 duhovnikov, 2 bogoslovca in enega redovnega brata. Od vsakega izmed teh je nakratko predstavljena tudi življenjska zgodba, predvsem pa njegov konec oziroma vzroki, zakaj je bil ubit. Hvala za besedo. Najši hvala, Renato. Morda prednadaljujemo za predstavitev in če omenjem članke tisti, ki jih danes ni med nami. Ta blok o polpretekli zgodovini začenja Igor Grbina z prispevkom Kandrišev novi razred. Pa če mi dovolite, bi na kratko prebral nekaj stavkov iz zaključka njegovega prispevka, ki je zelo pričajoč, pa morda se bo destinjen s tem, kar dr. Grbina pravi. No, zaključuje svoj prispevek tako, da pove, da pripadniki novega razreda izbirajo zgodovinarje, ki so lahko imenovani na vodilne položaje v institucijah stroke in tiste, katerih projekti se financirajo. Brez deliričnega titoljubja, presegrena internacionalizem in laganja o pravi naravi komunizma se naši historiografiji ne pride nikamor. Ideološki temelji
novega razreda so potem tako postali kriteriji avtonomni stroki. Pa ne le eni, samo je kar se je po vrsti bolj ali manj zadito novo razredno zgodovino. Mislim, da ta ostanek ne potrebuje dodatnega komentarja. No, potem drugi prispevek v tem bloku o pretekli zgodovini je napisala dr. Tamara Griser Pečar iz Dunaja in Ljubljane, predavalca na fakulteti za uporabne družbene študije. Ona je napisala prispevek o represivnih organih slovenske komunistične partije BOS. Potem pa imamo tukaj še prispevek Jožeta Dežmana, ki je napisal prav tako zelo kritičen prispevek o titofilih za demokratični primankljaj. Vse te prispevke se lahko podrobneje preverite v Dignitasu. Zdaj morda če delujemo za naslednjim prispevkom, oziroma predstavitvijo prispevka dr. Darka Ščalničarja. Dr. Ščalničar je pred kratkim doktoriral na fakulteti za državne evropske študije in v članku, kot razumem, da je to del doktorata. Ne? Tako je, to je. Po nekratko povedal nekaj o kranskem, norveškem skladu. Prosim, Darko. Hvala lepa za povabilo, lep pozdrav. Jaz sem v članku z naslovom Kranjski verski sklad skušal oziroma kako sem poskušal natančno predložiti raziskavo, ki je bila izpeljana za potrebe mojega doktorske naloge z naslovom Zemlje crkvenega premoženja slovenskega po letu 1945. In sicer, kot sami veste, se je v 18. stoletju Habsburška monarhija centralizirala številna področja javnega življenja. Tako je bilo tudi z cerkvenimi ustanovami in v sled temi je Jožef II. Ustanovil 1782 verski sklad. Verski sklad je bil ustanovljen z razlogom, da bi združil vso imetje vseh zapuščenih samostanov, posestje in drugo premoženje, se pravi v enem skladu. Namenjen pa je bil izključno za pospeševanje religije in dobro bliženo, kot je to on sam imenoval. Seveda, Kranjski verski sklad ni bil edini sklad, ki je bil ustanovljen na našem področju. Moramo še omeniti Štajerskega, Goriškega, v Istri in Trstu. Je pa res, da je na Slovenskem bil najpomembnejši ta Kranjski verski sklad, ki je imel večino premoženja naloženega v denarju in najmanjši del v agrarni posesti. In tako je 2. julija 1895 Kranjski verski sklad od Kranjske industrijske družbe kupil gozdove pri Bohinju in Jesenicah. Ta pogajanja oziroma ta naložba se je smatrala kot dobra naložba Kranjskega verskega sklada in natančen potek nakupa je bil opisan v dokumentu, ki so ga imenovali Forterak iz leta 1895 in omenjen nakup verskih gozdov strani Kranjskega verskega sklada je odobril sam cesar Franc Jožef I. s svojim podpisom leta 1895. Ta fortrak, ta dokument ima 22 strani in natančno opisuje, kako so se pogajali o višini plačila in tudi o prenosu, se pravi, tega premoženja na Kranjski verski sklad. Zmotno je prepričanje oziroma nekateri dokumenti tudi danes še kružijo krog, da je Kranjski verski sklad, da je Kranjski verski sklad, da je država kupila Kranjskemu verskemu skladu te gozdove. To preprosto ni res. Ta dokument to jasno priča. Se pravi, država je samo v imenu Kranjskega verskega sklada izvedla nakup teh gozdov. Seveda, z izvedbo agrarne reforme med obema vojnama, ki se začela z manifestom regenta Karadžordževića 19. leta, pa vse do sprejete zakon o likvidaciji agrarne reforme, do 31 dni prišlo do razvrstitve cerkvenega premoženja v Sloveniji. To vprašanje, se pravi, verski sklad je bilo med obema vojnama nerešeno oziroma odprto.
Moramo vedeti, da so ti dohodki Kranjskega geodetskega sklada vse od nastanka nove jugoslovanske države pa do 1939. Izkazovali se med dohodki ministrstva za šume in rude. Ker je bil dolg države zaradi neizpolnjevanja obveznosti države do cerkve prevelik, da bi bila možna poravnati, da bi bilo možno poravnati, je bilo na podlagi finančnega zakona iz leta 1939 in ustreznih podzakonskih aktov premoženje Kranjskega geodetskega sklada preneseno na ljubljansko škofijo. In kot sami veste, po drugi svetovni vojni je takrat na oblast omenjeno premoženje Kranjskega, takratnega Kranjskega geodetskega sklada nacionalizirala. Takšno stanje je bilo vse do leta 1991, ko je bil sprejet zakon o denacionalizaciji slovenskega parlamenta, ki je bil osnova za vračanje po drugi svetovni vojni vzetega premoženja nekdanjim lastnikom. Pri vračanju cerkvenega premoženja se je najbolj zapletalo prav pri vračanju gozdnih posestev, ki so bila prej v lasti cerkve oziroma Kranjskega geodetskega sklada. Zlasti še, ker je tako oblast kot del javnosti ni razlikoval med prvotno posestvijo škofije. To je v bistvu to, kar sem vam prej povedal. Kdo je za koga, kaj je kupil. Se pravi, ni res, da je država kupila Kranjskem geodetskem skladu te gozdove. Ampak je bila samo posrednik in tu je pika. Dokumenti obstajajo in jaz mislim, da smo zdaj zaenkrat za vselej končali to upravni delen, kdo za koga. Toliko na kratko z moje strani. Hvala lepa. Hvala lepa, Darko. Zdaj pa nadaljujemo kar že z naslednjo predstavitvijo Boštjana Kolariča, ki je predstavil svoj prispevek o hudodelstvih za boljševiščnost po koncu druge svetovne vojne na Slovenskem zidu in predvsem pravni odziv na ta hudodelstva za boljševiščnost, ko veste, da je v Sloveniji ima začeti niti en kazenski postopek zoper kogarkoli, ki je bil upleten v hudodelstvo za boljševiščnost na Slovenskem ozemlju. Vsi postopki so se končali na predkazenski fazi. Pred višjim sodiščem v Ljubljani in tudi pred okrožnim sodiščem na drugi. Prosim, Boštjan, kako je? Najprej treba na začetku odgovoriti na vprašanje, kaj pravzaprav sploh so hudodelstva za boljševiščnost. Po definiciji, ki jo opredeljuje Rimski statut Mednarodnega kazenskega sodišča, so to hudodelstva, ki so posebej izstopna kazniva dejanja, ki predstavljajo resen napad na človekovo dostojanstvo ali grobo ponižanje. Najpomembnejše pa je, da gre za sistematičen napad se strani vladne politike kot del nekega velikega sistematičnega napada. Hudodelstva zoper človečnost pa so se na slovenskem ozemlju začela dogajati takoj po koncu druge svetovne vojne. Tako že med 9. in 15. majem leta 1945 pride do pomora večjega števila vojakov in civilistov, ki jih je zajela JLA med Krškim in Pliberkom. V času 19. maja 1945 pa so britanske oblasti začele v Jugoslavijo izročati najprej vse hrvaške, zatem pa še srpske in ostale enote iz letrinskega taborišča. 27. maja pa že pripadnike slovenske narodne vojske. Natančno število izročenih domobrancev in prostovoljno vrnjenih civilistov ni znano, vendar se številka giblje okoli 12 tisoč. Po dozdaj znanih podatkih je bilo tako na ozemlju Slovenije v prvih mesecih po koncu druge svetovne vojne ubitih okoli 130 tisoč ljudi. Glavnina tega števila žrtev pripada po nacionalni pripadnosti. Iz drugih delov nekdanje Jugoslavije v Sloveniji pa so bili zajeti na begu pred partizansko vojsko. Ocena ubitih Slovencev je okoli 15 tisoč. Tako lahko trdimo, da se je v mesecih po koncu vojne zgodila največja tragedija nad slovenskim prebivalstvom v vsej njegovi zgodovini. Hkrati gre za največji pomor neoboroženih ljudi po koncu druge svetovne vojne. Pravna podlaga za pregon storilcev. Že v času storitev teh kaznivih dejanj hudodelstva zoper človečnost in tudi genocida so veljale Haške in Ženevske konvencije. Prav tako je po koncu druge svetovne vojne že veljal splošno obvezujoč standard, najmanjši standard človekovih pravic. Prav tako je slovenski pravnik Leonid Pitanic v knjigi Država leta 27 naštel katalog temeljnih človekovih pravic. Res pa je, da so sama hudodelstva zoper človečnost kot definicija bila prvič pravno definirana
na Nürnberških procesih. In sicer v 16. členu, ki pravi, da je vsak državnik, ki je odobril mučenje ali genocid proti lastnim državljanom, kazensko odgovoren po mednarodnem pravu in je lahko kaznovan pred katerimkoli sodiščem, ki ga je sposobno ujeti. Lahko rečemo, da je bilo tako prvič eksplicitno zapisano, da imajo državljani pravico, da so obravnavani z minimalnim standardom človečnosti s strani njihovih vlad, in prav tako je bila podana dolžnost drugih vlad, da domnevne zločince kaznuje po mednarodnem pravu. Genocid. Genocid je najhujša oblika hudodelstva zoper človečnost. Od navadne definicije hudodelstva vse razlikuje po tem, da je tukaj pri genocidu mora biti podan namen, da se določena skupina ljudi uniči v celoti ali deloma. Ta skupina je lahko to skupino lahko povezuje pripadnost na podlagi rasne, verske, etničnostne, narodnostne, verske, politične skupnosti. V Sloveniji je bila definicija genocida v kazenskem zakoniku razširjena leta 1994. Se pravi, imamo širšo definicijo zločina genocida, kot jo definira konvencija o preprečevanju in kaznovanju zločina genocida. V zadevi Evropskega sodišča za človekove pravice, v zadevi Kolben Kisli je bilo rečeno, da se kazenska oblika pravne odgovornosti ne more prisvojiti glede na stran, kjer se je hudodelec boril. In kako je bilo v Sloveniji oziroma kako je? 13. maja 2005 je stekel prvi postopek, ko je policija v kriminalistični akciji sprava vložila kazensko ovadbo zaradi dejanja genocida proti Mitju Ribičiču, ki je bil namestnik načelnika OZNE in bi naj bil odgovoren za umor 217 ljudi, pod katerih imena in seznamu na teh imen je bilo zapisano glasom na vodovitje. Pravna kvalifikacija je bila kasneje se strani Vrhovnega sodišča spremenjena iz genocida na hudodelstva proti civilnemu prebivalstvu. Kot zanimivo se je obramba Mitja Ribičiča sklicevala, da ti zločini v času storitev niso bili inkriminirani, kar smo ugotovili, da do neke mere seveda ne drži. Vendar je bil in je tudi sodišče reklo, da je možno uporabljati kazenske zakone v primerih hudodelstva zoper človečnost tudi za nazaj. Vendar je bil Mitja Ribičič na koncu oproščen zaradi pomanjkanja dokazov. Drugi primer je zadeva Martin Štorgel, ki bi naj bil odgovoren za pomor ljudi v Šterntalu, kjer je upravno šterntalsko taborišče. Preiskovalna sodnica je kljub priče, ki je to izpričevala, zavrnila zahtevo za preiskavo. Za Slovenijo je pomemben mednarodni primer strani Evropskega sodišča v zadevi Kononov proti Latvija, ki pravzaprav pravi, da se lahko kazenski zakoniki uporabljajo tudi za nazaj. Povzamemo tako lahko, da v Sloveniji obstaja pravna podlaga za pregon storilcev, ne za stabilnih kaznivih dejanj, hudodelstva zoper človečnost in genocid, manjkajo nam torej samo še dokazi. Hvala. Najlepša hvala, Boštjan. Slišimo smo baš, da je preganje hudodelcev na slovenska pravila zelo težka zadeva. Nikom je problem pravni red, ki je zelo dobro strukturiran. Problem smo mi ljudje, ki nimamo volje, oziroma kateri nimajo iniciative, da bi se ta mesta preganjali. Na tem mestu je dobro omeniti tudi, če odločitev Evropskega sodišča človekove pravice izpred dveh mesecev, zadevi Janović in drugi proti Rusiji. Ta zadeva se nanaša na hudodelstvo zoper človečnost in pokole v Katinu v Rusiji v maju in juniju leta 1940. V tej zadevi je Evropsko sodišče reklo, da imajo ruske oblasti pozitivno obveznost, da preiskujejo, kdo je bil odgovoren za ta dejanja in da preiščejo, ki ležijo te žrtve in da jih pač dobijo istovetnost. In če prenešamo to odločitev na slovenski kontekst,
lahko enako potrebimo, da tudi molk v Sloveniji ni sprejemljiv, da tudi molk pomeni nečeveško pa nehumano ravnanje, kot je rečilo Evropsko sodišče v zadevi Nemčije in drugih proti Rusiji. Ne? Seveda pa tukaj je pa težava v tem, da ni neke volje, pa tudi pripravljenosti slovenske družbe, da bi takega trenutno lahko storili. Ne? Še nekaj drugega pa sproča ta odločitev, da si vsaka žrtva zasluži ime in priimek na mestu, kjer je bila zgodinska. Dobro, če mi opustite, to je ta intermeco, da nadaljujemo za predstavitvami. Naslednji prispevek v tem bloku o polpretekli zgodovini je pripravil dr. Damjan Hančič, ki je napisal članek o revolucionarnih represivnih organih in revolucionarnem sodstvu v času druge svetovne vojne na Slovenske. Damjan, prosim, vse to. V prispevku za slovo revolucionarni represivni organ in revolucionarno sodstvo v času druge svetovne vojne sem nekako hotel osvetiti oziroma prikazati delovanje revolucionarnih represivnih organov in partizanskega sodstva med drugo svetovno vojno. Leto je bilo namreč v nasprotju s temeljnimi postulati sodobne pravne države, ki temelji na ločitvi zakonodajne, izvršne in sodne oblasti. Saj je bila pač tem represivnim organom, ki so odjel sicer pod okvir v normalnih državah, v okvir izvršilne oblasti, dana prevelika pristojnost odločanja v kazenskih postopkih. Najprej sem pač postavil to dogajanje v nek kontekst. V začetku aprila 1941 je bila pač Ljubljana ostala napadena in ozemlje Slovenije je bilo razdeljeno med sosednje države. Na začetku so se za upor proti okupatorju izoblikovali različne odporniške skupine, ki so pač temeljile na različnem političnem in ideološkem prepričanju. Med njimi pa je bila najbolj radikalna tako glede načina izvedbe boja proti okupatorju kot po svojem ideološkem prepričanju komunistična partija, ki je bila tudi najbolj organizirana in najbolj brezobzirna in pa tudi pač najbolj neobzirna v toleriranju oziroma v netoleriranju kakršnekoli odporniške alternative. Komunistična partija je pri ustanovitvi Osvobodilne fronte in kasneje svojih neposredno sebi podrejenih oboroženih skupin in služb prevzela pač vodilno vlogo v boju proti okupatorju, hkrati pa se je tudi pač pod krinko tega poboja je izvajala komunistično revolucijo. V prispevku sem nekako nakratko predstavil pač delovanje teh represivnih organov, to so bili VOS, varnostno obveščevalna služba, potem VDV, OZNA in KNOJ. Poleg tega sem pa potem v drugem delu tudi navedel delovanje partizanskega oziroma revolucionarnega sodstva med drugo svetovno vojno, ki je bilo pač ravno tako zelo daleč od moderne predpravne države oziroma pač ureditve, ki ga poznamo v sodobnih demokratičnih družbah. Sicer glavna naloga obveščevalne službe sprav VOS-a, ki je nekako začel delovati sredi septembra 1941, je bilo, da je nekako to se pravi, katerega VOS aparat je nadzorovala komunistična partija, je bila pač kontrola oziroma po eni strani opozovanje okupatorja, predvsem pa proti komunističnega tabora. Tako so
pač začeli že z likvidacijami političnih nasprotnikov in sicer so razglasili, mnogo ljudi so razglasili za izdajalce, ne glede na to, ali so dejansko sodelovali z okupatorjem ali pa so se le zunaj osvobodilne fronte želeli upirati proti okupatorju pač na svoj način in brez vrhovnega poveljstva oziroma vrhovnega nadzora komunistične partije in osvobodilne fronte. Potem zaradi neupoštevanja načel pravne države se je se je nakazovala velika zloraba vodstva v politične revolucionarne namene. Še lepo sklepu izvršilnega odbora Osvobodilne fronte s prijetjem 31. julija 1942 je bilo na tako imenovano njih osvobojenih ozemljih, to se pravi ozemljih pod nadzorom partizanske vojske, je bila sestavljena izredna sodna komisija. Pozdneje so pa od konca leta 1943 dalje so pa kazniva dejanja po zaščitnem zakonu deloma pripuščali tudi vojaškim sodiščem. In ta zaščitni odlok je kot kazenska norma veljal do 30. avgusta 1944, ko je začela, ko so začela veljati pač druga pravila. Zdaj o delovanju VOS-a in je recimo najboljši oziroma z temi sprejetimi sklepi iz 16. septembra 1941 je zelo povedna odločba ustavnega sodišča oziroma dr. Loro Šturm je konec oktobra 1998 kot predsednik ustavnega sodišča pač ocenil, da so bile ključne odločbe teh aktov v nasprotju z deklariranim ciljem uporabe v skladu s skritim sprevrženim motivom normodajalca. Gre za tipičen primer zlorabe prava, saj noben od aktov ni bil namenjen zagotavljanju svobode in vzpostavitvi svobodne demokratične družbe, ampak sta bila oba uporabljena kot sredstvo za ustrahovanje ljudi in za izvedbo komunistične revolucije. Potem, po razpustitvi VOS-a, se je ustanovil pač oddel za notranje zadeve in vojske državne varnosti, potem kasneje se je pa iz tega potem izoblikovala tudi OZNA, ki sicer ta je imela tudi velika pooblastila, kot so pač v odloku navajali, pač, da ukrepa proti, se pravi, da lahko sprejema izredne ukrepe proti okupatorskim pomagačem, domobrancem in veleizdajalcem. Potem, se pravi, sredi leta, predvsem po politici 1944. augusta in septembra, v začetku septembra so začela delovati tudi nekoliko bolj, oziroma je šlo bolj za sistematično vzpostavljanje rednih partizanskih sodišč, ki so bila ločena od vojaških. Potem so pa tudi vojaška sodišča začela bolj poslovati v letu 1944, zlasti potem spomladi in poleti, pa jeseni. Tako da, in potem so še notar pač navedeni nekatere primere, tako postopek, kako se vodi recimo postopek proti osumljencem, potem tudi nekatere konkretne primere zlasti iz področja Gorenjske, teh, se pravi, obravnave teh sodišč. In
potem tudi razna pravila in navodila, ki so jih dajali določeni višji pač politični vojaški organi tem sodiščem, kako naj poslujejo in kako naj delujejo. Mislim pa za konec, da je najbolj popovedno popove o teh delovanju oziroma sami naravi partizanskih vojaških sodišč, se pravi, kako je bil njihov značaj revolucionaren. V bistvu pomeni, da pove pismo načelnika sodnega oddelka pri glavnem štabu Zorana Poliča, ki je pač v enem gazetilu se imenoval Slovenski partizan konec septembra 1943 napisal. Vojaška sodišča so partizanska sodišča, vsi sodniki so izbrani izmed borcev. Res je, da ta sodišča v začetku ne bodo imela tiste prakse, kakor bi jo imela, če bi bila sestavljena samih juristov. To, da danes je glavno, to je leto 43, da se ugotavlja pravica in krivica, pa če tudi ne gre po tistih pravilih, ki so do sedaj uravnavala delo sodišč. S časom pa bodo tudi naši sodniki partizani pridobili dovolj prakse, da tekmujejo s poklicnimi sodniki. Partizanski sodniki so nov mejnik v razvoju slovenske osvobodilne borbe, so pravi znanilci novega rednega življenja in ponoven dokaz, da bo res slovenski človek sam iz lastnih sil urejal svoje privatno in javno življenje. Zato morajo vsi Slovenci izkazati te ustanove, spravo tem partizanskim sodiščem, vse spoštovanje, jo gojiti in ji pomagati, da ne bo zadnja med toliko lepimi uspehi partizanskih borb in partizanskih krvi. Tako da, no, glavno, to bi bilo zdaj na kratko vse, veste pa lahko pač preberete v te številke. Hvala, Damjan. Mislim, da spomnila zdaj, da ti organi niso bila sodišča oziroma so bila nekakšna likvidacijske komisije. In da beseda sodišča ni pravi termin za opis teh organov, ki so sodili v času druge stanovanje, pa tudi potem, ne, do osamosvojitve Slovenije leta 91. 90, tako je, do prvih demokratičnih volitev. Dobro, začnimo z zadnjim prispevkom dr. Andreje Valič-Zver, ki nam bo predstavljala njen prispevek Na poti demokracije od nastanka neodvisnih političnih zvez do oblikovanja Demosa. Dr. Valič-Zver je tudi predlagatelj doktorira na to temo. Prosim, Andreja. Najlepša hvala. Predvsem se rada zahvalila Lena Černiču za njegovo prijazno povabilo, da sodelavci študijskega centra sodelujemo pri tej tematski številki Dignitasa. Jernej, hvala lepa in upam, da bomo še kdaj v tem smislu sodelovali. Ja, tale prispevek dr. Hančiča, pa tole zadnje pismo, da človeku kar misliti, torej v kakšni deželi smo živeli. Predmet mojega znanstvenega raziskovanja v zadnjih letih pa je predvsem tisti prelomni čas izpred dobrih 20 let, čas osamosvojitve, demokratizacije in tudi v svoji doktorski disertaciji sem se ukvarjala predvsem s tem obdobjem oziroma konkretne zlogo Demosa v slovenski osamosvojitvi in demokratizaciji. No in upam, da bo v naslednjih mesecih izšla tudi knjiga na to temo. Tega si res srčno želim, ker sem ugotovila, da pač na slovenskem, pa tudi v širšem prostoru ni dovolj ukvarjanja s tem, vendar le najbolj sijajnim obdobjem slovenske preteklosti in si želim, da bi tako slovenska historiografija kot tudi druge vede namenile ustrezno znanstveno, pa tudi siceršno pozornost tem obdobju. No, v reviji Dignitas sem se pač morala omejiti na neko, bom rekla, že ožjo temo in sem pač izbrala temo nastanek neodvisnih političnih zvez in pa potem oblikovanje Demosa, to je zelo zamejeno je vse skupaj.
vendarle ugotavljam, da ta politični prostor se je konec 80-ih let v takratni jugoslovanski državi širil. Lahko bi govorili o nekem obdobju liberalizacije, če pač to umeščamo v neke družboslovne termine, čeprav je Jože Pučnik jasno zapisal, da pač liberalizacija pomeni to, da ti je nekaj dovoljeno, ni pa to sistemsko urejeno, ni to nekaj normalnega, nekaj, kar bi bilo pač vsak dan je. No in v tem smislu so pač bili položeni temelji teh novih političnih zvez in gibanj v čas različnih, bom rekla, oken, ki so se vendarle odpirala, če gremo še enkrat malo nazaj, duhovna gibanja, ekološka gibanja, mirovna gibanja, še vedno pod marelo takratnih družbeno-političnih organizacij. Intelektualci so odpirali različne tabu teme, kritično razmišljali, potem različni časopisi so prinašali za takratni čas sveže članke, Mladina, Tribuna, časopis za kritiko znanosti, Radio Študent, predvsem pa Nova revija, ki je z svojo 57. številko seveda pomenila izrazit preboj. In tem ustrezen tudi zelo kritičen in lahko bi rekel zelo pogromaški odmev. Proces proti četverici je razgibal slovensko javnost tudi izven meja in prav gotovo pomeni nadaljni preboj. Ustavne spremembe, ki so obetale večjo centralizacijo in unitarizacijo jugoslovanske države, vzbudijo odpor zlasti v vrstah pisateljev, tudi sociologov, ki grejo v akcijo za novo ustavo. No in potem, lahko bi rekla, kot tisti najvišji izraz, morda pogojno lahko rečemo, nove politizacije slovenske družbe, nastanek političnih zvez, političnih gibanj. Tukaj so našteta, po mojem mnenju, najpomembnejša. Tista, ki se združijo v kasnejšo zmagovito koalicijo Demos. No, jaz to v svojem članku malo podrobneje opisujem, sam nastanek teh zvez, tudi okoliščine in tudi odmeve. Omenjam tudi pomembne politične izjave teh pomladnih zvez, recimo Majniško deklaracijo, in pa njej nasprotno temeljno deklaracijo in ugotavljam seveda, da je šlo za neko temeljno razliko pač o vseh besedah, lepih in tistih drugih. Majniška deklaracija je prinašala težnje po samostojni suvereni slovenski državi in pa političnem pluralizmu. Na drugi strani temeljna listina še vedno pristaja na jugoslovanski okvir in pa na tako imenovani samoupravni socializem. No, potem opisujem tudi samo tesnejše povezovanje demokratičnih sil preko tiste znamenite tribune v Cankarjevem domu za zaščito človekovih pravic proti represiji na Kosovu. Poskus, neuspeli poskus tako imenovanih okroglih miz po češkem in poljskem vzoru, pod marelo Socialistične zveze delovnega ljudstva in taktirko njenega predsednika Jožeta Smoleta. Jože Pučnik je ugotavljal, da so bile pač te okrogle mize poskus nomenklature, da bi zavrla te nove politične sile in zato ravno zaradi njegove odločnosti potem pride do preloma in sestanka demokratičnih zvez in gibanj pri Ivanu Romanu doma, v Zmincu pri Škofji Loki in potem postopnega oblikovanja v naslednjih tednih koalicije Demos. V svojem raziskovanju Demosa sem našla zelo različne navedke, kdaj pravzaprav je bil Demos ustanovljen. No in nekako prišla do spoznanja, da pač po več tedenskih pogovorih, tudi v Ljubljani, v Šiški, na Strminovi ulici, je bil konec novembra 27. dosežen sporazum, podpisan 4. decembra in prvič javno objavljen na tiskovki v prostorih Društva slovenskih pisateljev 10. decembra. Takrat je pač Pučnik nekako zanosno izjavil, da želi Demos prevzeti oblast, pri čemer so se seveda novinarji v prvih vrstah jih Italiji in suvali s komovci češ, kakšne neumnosti govorili.
govorili. Navajam tudi, in mislim, da je prvič objavljen Demosov program, ki ga je marca letos našel Anton Tomažič in ga objavil na svojem spletnem portalu. No, jaz ga tukaj v Dignitasu tudi javno objavljal, si ga z navedbo vira. Ta program je imel 8 točk in temeljne premise so bile torej uresničitev civilne družbe, pravna država, demokracija, politične stranke in pa nacionalna politična in gospodarska suverenost Slovencev. In šele tedaj, ko bo uresničena slovenska suverenost, se pa Slovenci lahko pogovarjamo o morda kakšni novi federaciji, konfederaciji, ampak najprej te temeljne stvari, torej politični pluralizem in pa suverena Slovenija. Tako. Jaz morda bi zaključila samo še z enim mojim takim, eno tako analizo, ki sem jo naredila programskih dokumentov teh novih političnih sil pred volitvami leta 90, ki sem jo primerjala z programi takratnih nekdanjih družbeno-političnih organizacij, ki so se preimenovale recimo Zveza komunistov, Stranka demokratične prenove, nekdanja Zveza socialistične mladine v liberalno stranko in SZDL v socialistično stranko in ugotavljam pač, da so bile temeljne razlike med njimi, kako so se te stvari na prvih demokratičnih volitvah iztekle, vemo, zmagala je koalicija Demos in to pa je že druga zgodba, z katero upam, da bo pač objavljena v moji knjigi. Hvala vam za pozornost. Najlepša hvala, Andreja, najlepša hvala vsem predavateljem. Zdaj smo videli nekaj pogledov v slovensko poteklo zgodovino, od dogajanja med drugo svetovno vojno do ekipen za samostojno neodvisno Republiko Slovenijo. Vemo, da je to zelo temno poglavje slovenske zgodovine, vendar je ključno, da se o tem govori in piše. Ne? Zato se še enkrat zahvaljujem vsem strokovnjakom, ki ste poslali vaš prispevek za objavo v reviji Dignitas. Res je pa tudi, da sama akademska dejavnost morda pa le ni dovolj, ne? Da določena aktivnost je potrebna tudi na državni ravni, da države imajo pozitivno obveznost, da preiščejo, kje so grobišča, da poimenujejo žrtve, da jim postavijo spomenike. Ne? Svi vemo, kakšno je trenutno stanje pred vhodom v hudo jamo. Ne? Nihče ne more paziti, da tam so bili pač pobiti ljudje, razen neke manjše tablje. Ne? Sprav, država mora ohraniti nekaj več, kot da samo stoji v strani in da vloči. Slednje tudi izhaja iz odločitev najvišjih organov evropskih in mednarodnih sodišč, iz mednarodnih resolucij in deklaracij in tako naprej. Ne? Tako da na Republiki Slovenije je, da aktivno razišče ta grobišča in da aktivno sprejme stališče, da so bili vsi trije režimi v preteklem stoletju totalitarni in da si zato zaslužijo enako obsodbo v enakem obsegu. Zdaj pa odpiljam razpravo, če morda ima kdo iz občinstva kakšne vprašanje za naše predavatelje. Verjamem, da bodo bili zelo veseli vsakega vprašanja. Vprašanje, mislim, da ste bili vi in gospa Varičeva nedavno na nekem mednarodni konferenci, kjer ste tudi govorili o pravnih podlagah, kako recimo obravnavamo ta vprašanja totalitarnih režimov. Ali je res, da je tam sprožena pobuda za ustanovitev nekega mednarodnega sodišča za zločine, za totalitarne komunistične zločine, oziroma kakšen je vaš odnos do te pobude? Res je, 5. junija, če se ne motim, je bila v Bruslju mednarodna konferenca o pravnih vidikih preganjanja komunističnih hudodelstev. In na koncu te konference je bila tudi sprejeta deklaracija, resolucija za postopno ustanovitev mednarodnega sodišča za obravnavanje komunističnih hudodelstev. Tudi trenutno je bila ustanovljena strokovna skupina, ki bo preučila tako postopkovne kot vsebinske pač dimenzije tega problema in bo pač potem, če bodi potekam, v dogleden čas podala neko poročilo, ali je sploh možno, da do takšnega sodišča, oziroma do nekakšne preiskovalne komisije sploh pride.
v današnjem času, ker tukaj so problemi glede jurisdikcije, tako stvarne kot geografske in časovne jurisdikcije. Ne, ja se lahko ustanovi s njimi sodišče, ki bi imelo pristojnost preganjati hudodelstva iz drugega stanovanja, oziroma po nekaj. Tako da tukaj je veliko odprtih vprašanj in zato so te strokovne komisije tako pravniki kot sociologi, ki bodo pač podali potem v glednem času poročilo glede teh korakov. Res pa je, da je bila izražena velika želja strani mnogih strokovnjakov, pa tudi članov Evropskega parlamenta in držav članic Evropske unije, da enkrat glede tega sodišča, oziroma da že obstoječa sodišča prevzamajo pač odgovornost in pristojnost, da bo namenjal ta prvenstvo. Morda Andreja, morda še kakšno vprašanje? Prosim. Mogoče je to važno dostop do arhivov. No, ravno malo nazaj, dva dni nazaj smo v časopisih zasledili res, da Vojni arhiv v Beogradu, pa mogoče še kakšen, da pravzaprav praktično še vedno niso dostopni. To je vprašanje bi bilo, kako je to mogoče, ali so politične ovire, ali so strokovne ovire, ali kaj drugega. To je zelo zapleteno vprašanje. Ne? Tukaj govorimo tudi zdaj o suverenosti novih držav, ne se veste, da bomo če ustavili stalno veliko novih držav, ki nekatere imajo večji, nekatere manjši interes, da odprejo te arhive. Za javnost, nisem pa jaz strokovnjak na tem področju, ne moram reči, kakšno je stališče Republike Srbije glede tega. Ne? Arhiva Beograd. Namo dajo kakšne vprašanje za predavatelje, ja, ko se razgovarjam. Sam hotel da povedati, ja. Namreč veliko gradiva o delovanju osvobodilnih oblasti pred koncem vojne pa po vojni. Pravzaprav, po mojih informacijah, zapisni, ki so pri vsakem dogodku napisani, tudi v vojih samo, velik velik del tega je bil uničen, medtem, ko pa po mojih informacijah v Beogradu imajo pa vse. Zato bi bilo toliko zelo pomembno, da bi imel dostopne. Original, in to originalne kopije. In če bi do tega prišli, pa bi pa lahko res vse razjasnili. Da se, če dovoljte, da vežem na tole zadevo, ne? In gospod omenil, ne, da so duplikati vseh teh zapisnikov Ozne in kaj sem teh medvojnih in povojnih, ne, Ozne bili obvezno dostavljeni v centralo v Beogradu. Ne. To se pravi, da 80% teh arhivov pri nas, ki so bili, so pa pokurili tik pred zmago Demosa. Ne. To se pravi, da so realne možnosti, da recimo nekako restauriramo vse to, ali pa precejšen del tih arhivov, ne. Zdaj imamo celo to, ko bi rekel, prednost, da je gospod Dežman postal direktor centralnega arhiva, ne, in se v tej smeri bodo zavzemali on in njegovi podarjeni iz tega arhiva zgodovinskega, ko se pravi. Hvala lepa, gospod. Še vidim, ja, še... Janez Trgan, Inštitut za narodnostna vprašanja. Meni je žal, da prvih treh avtorjev prispevkov, zgodovinarskih kolegov ni tukaj, ampak ker ste pa že zaključek, del zaključka nadarjenega, vele spoštovanega in plodnega kolega dr. Grdine prebral, pa rekel, da morda se bomo strinjali, se lahko morda tudi ne strinjamo s tako enostavnim, kot je zapisano. Namreč vam je rečeno kot, da v slovenskem zgodovinopisju lahko uspeš oziroma obstajaš samo, če pristajaš na diktat starih paradigem in, bom rekel, nosilcev teh starih paradigem. Slovensko zgodovinopisje, po mojem vedenju, seveda ni samo del oddelka za zgodovino na filozofski ali pa tisti, s katerim je kolega dr. Grdina prišel kdaj v polemičen dialog, ne? Ali konflikt ali celo kakšne poskuse sodnih obračunavam, ker njega ni tukaj, samo deponiram ta svoj pomislek, da stvar je morda kljub vsemu malo bolj pestra, malo bolj
diferencirana, kaj ti reč, da Stane Granda ni slovenski zgodovinar, pa da nima karijere za sabo, pa da nima v kakšnih funkcije ali pa da jih nima, pa da je podložen tradicijam partijskim, bi bilo najbrž neumno. Ne? In še navajam naprej, ali pa da Jera Vodušek Starič ni bila direktorica inštituta za novejšo zgodovino, pa ni redna profesorica in tako naprej. Ne? Ali pa priljubljena tarča Grdinovih izpadov, no bom rekel, akademik Rajko Bratož, da je, kaže. No, tu se ustavim. Drugo vprašanje ali pomislek je pa glede kaznovanja nezastarljivih zločinov proti človeštvu ali vojnih zločinov, primera dveh začetih pa nedokončanih postopkov smo slišali, ugotovljeno je bilo, da manjka dokazov, da bi se kaj izvedlo. Jaz nisem prepričan, da manjka dokazov, ampak mislim, da žal to naše sodstvo, pa tudi, če hoče vladni program, ki pravi, da bomo začenjali ideoloških tem, pa se misli, da je kaznovanje zločinov ideološka tema. Ne, to je civilizacijska norma, zahteva, če smo pravna država. Ne. Torej, nismo pravna država, naše sodstvo in še ostali pravosodni organi temu niso kos, zlasti pa politične volje, zato ni. Dal bom še nekaj, če mi lahko kdo pove, ali obstaja kakšen sum, da smo v letu 91 vojni za osamosvajanje bili priča kakšnim zločinom, pa če bo en zločin v Sloveniji, pustimo dol, mene zanima v Sloveniji, če bi bil procesiran in kaznovan, kolikor jaz vem ne, pa sem bil dovolj aktivno takrat upleten in spremljal zadeve tudi naslej, ne, pri nas mirno živi kakšen Aksentijevič, pri nas mirno pred enim mestom spremljamo za predavatelja, tega bivšega zonalnega ministra jugoslovanskega, ki je bil član jugoslovanske vlade, ki nas je napadla do konca. Mečkem prej bo šel pa že v spremstvu hrvaškega predsednika na državniški sprejem. Torej, defektov imamo in za čas po vojni in za čas leta 91. Ni volje. Kaj se čmo? Kar je reka, da rad se memo. In kdor pa misli, da so zelo dobri obeti, da bomo kdaj resolucijo sprejeli o zločinskosti treh totalitarnih režimov, pa da se bo kdaj kakšni postopki začeli, da ne rečem, da bo še kdaj ljudstvo odločalo plebiscitarno ali večinsko, se ne ogleda strukturo slovenskega vodilnega telesa in nekaj izkušenj. V zadnjem času, kako se to niso odloča. Hvala lepa. Hvala lepa. Mojda smo enkrat, kar bi pomoči, da prvo zadev. Revija Dignitas si prizadeva objaviti prispevke iz različnih zornih kotov slovenskega prostora in različnih svetovno-nazorskih pristopov v slovenski družbi, zato smo zelo dobrodošli prispevek doktorja Grdina, ki pa tudi v svojem prispevku ne omenja teh oseb, ki ste jih vi imenovali. Ne? Mislim, da je cilj neke polarne in strpne družbe, da se mnenja in stališča krešajo med seboj in da prevlada tista, za katero stojijo najmočnejši argumenti. Kdo je pa sodnik o tem, kateri argument prevlada, to je pa vsekako strokovna javnost, v tem primeru, ko gre za znanstvene revije ali za znanstvene članke, toliko o tem. Glede vašega drugega komentarja pa se strinjam z vami. Ne. Se več ni mogoče dodati, kot te sve, nihče ni bil preganjen za vojne hodestva v času osamosvojitvene vojne, ne, v juniju in juniju leta 91. Vprašanje pa spet, zakaj nihče ni preganjen, zato ker pravna podlaga je pa takrat več kot nedvomno bila. Meni pa priča tudi. Tako, ne, tako da se zopet vrnimo k tistemu v mojoj prvi fazi, s katerim sem začel današnjo predstavitev, je, da v Sloveniji imamo pravni red, ki je primerljiv ameriškemu, britanskemu, ne, francoskemu, se pravi najbolj razvitim pravnim redom
v zahodni civilizaciji, vendar ljudje smo tisti, ki ne znamo uporabiti vseh teh sredstev, ki jih imamo na voljo za dosego pač nekih pravičnih rešitev. Ne. Se veste, pravo ne more živeti izven družbenega konteksta. Ne. Pravo je povezano z družbo. Ne. Če pravo ni povezano z družbo, postane nepravo, kot je dame na svojih prispevku razložil. Dobro, morda še kakšen drug. Prosim, gospod. Zakaj pa imamo toliko organov in toliko ne vem, kako se ima, zelo imamo dosti, ne? Kako če en čist navadni človek ne vem, kaj vse za početi pa narediti, ne? Vse pa pol na celo družbo ne vem, kaj. Jaz mislim, da toliko imamo njih ljudi in toliko ustanov in ne vem, kaj že vse. Ko je pa treba nekaj narediti, se vsak ne nekaj izmuzlja pa nekaj izgovori. Recimo, če bom jaz med svoje navadne kmete, jaz sem njim kaj povedat, ker sem jim smešna, če jim bom s takvimi stvarmi pamet solila. Oni reče, mi moramo delati, pa predelati nekaj, pa tako. Ne pa da bomo zdaj se še ne kaj druge šli. Ne, enostavno se ne moramo, ne. Jaz mislim, da naši, da pa nas tega manjka, no. Da jim manjkamo, da jim ne damo dela, kar bi morali ljudem dati, no. Zmeraj, kar naprej ne, samo srah pred navadnimi ljudmi, ki zdaj res. Hvala lepa. Še kakšno vprašanje? Ja, mogoče bi malo komentiral tole, kar je, recimo, gospa rekla. Zahtevna tiskovna konferenca, ne? Tako. Hvala lepa za vprašanje, gospa. Se lahko strinjamo z vami, če imamo morda še drugo vprašanje. Če pa ne, bomo pa počasi zaključili s predstavitvijo 53 in 54 številke revije Dignitas. Jaz bi se res zahvalil še enkrat sem predavateljem, ki so predstavili svoje prispevke in seveda tudi Šolskemu centru za vabilo, da lahko predstavimo to našo številko v vaših prostorih. Seveda ste pa vsi vabljeni, da objavljate v naši reviji. Če želite objavljati naše reviji, mi lahko pošljete prispevek oziroma lahko pošljete prispevek na naslov revije Dignitas. Imamo tudi spletno stran, www.dignitas.si, kjer dobite vse kontaktne podatke, tudi podatke za morebitno vročino in tako naprej. Hvala lepa in še lep dan naprej.